pripravljati izvodnica kolega, ki je on tudi. Pripravljati pa je vse prispeve, ki govorili o uspeh, ne samo o nekaj tudi aspekti integracije tistih, ki so obilne danes nekako v različnih evropskih državah, predvsem v skandinavskih državah in v Nemčiji. In tu je seveda dosti pozitivnih primerov, ki kažejo tudi na to, da so lahko migracije, recimo, spodbudni lokalnega razvoja gospodarstva. Tak primer imamo celo v sosednji Italiji, recimo, tako naprej. No, državno spet pa je dobra, želimo, da se čim prej ozdravi. No, naslednja govornica je dr. Vera Klopčič, naša kolegica, ki bo govorila o enem problemu, ki je to poveč, problem vračanja. Namreč, što moramo biti realni, od vsega te mase ljudi, ki prihaja na imigrantsko migracijo, nekatere študije kažejo, da 70-80% ljudi je čistih ekonomskih migrantov, ne imigrantov, ki so upravičeni do postopka za azil. In seveda število tistih, ki ga dobijo mednarodno zaščito, je predvsej visoko, ne znači država, ki imajo veliko število teh migrantov. Slišali smo že in vemo, da so migracije proces, migracije v Evropo trajajo že več časa in zato se je tudi izoblikoval ta termin trdnjava Evropa. Poznamo migracije, poznamo pojem ljudje v čolnih. To so, s tem označujejo številne ljudi, ki prihajajo, ki želijo biti v Evropo in doseči boljše pogoje življenja. Italijanski filozof Giorgio Agamben imenuje te begunce, ljudi v čolnih, imenuje, je to imenoval kot homo sacer, osebe brez pravnega statusa, brez identitete, brez pravic. To so dejstva, s katerimi se je treba soočiti, kadar govorimo o varstvu človekovih pravic. V tem kontekstu mojega današnjega predavanja se bom omejila na vprašanje vračanja zavrnjenih prosilcev za azil. Namreč begunski val v Evropi po letu 2015, ko so prišli iz vojnih območij begunci, ki so po mednarodnem pravu upravičeni do političnega zatočišča, do azila, ker so njihova življenja ogrožena. To je nova situacija, s katero se je soočila Evropa v tem kontekstu spoštovanja mednarodnih obveznosti do zagotavljanja političnega zatočišča tistih, kateri življenja so ogrožena. Zelo je postavljeno povedano v tistih državah, ki se odhode prihajajo. In kot je že bilo omenjeno, vemo, so nekatere države že zaradi svojega geografskega položaja bolj izpostavljene mladim begunce. To so Grčija, Italija, Malta, Španija. In obe moji predhodnici sta razložili tudi potrebo v skupni evropski politiki, razdelitvi, odgovornosti in solidarnosti pri sprejemu begunce. Ta vprašanja na pravni ravni ureja Dublinski sporazum, ki je bil tudi danes že omenjen. In Dublinski sporazum, ko sem že povedala v tem okviru, bom se omenila na vprašanje vračanja prosilcev, katerih droge so bile zavrnjene. Zato je pomembno bolj podrobno predstaviti tudi sporazum iz Dublina, ki določa tudi kriterije, ki morajo biti izpolnjeni za vračanje teh
vrnih posilcev. Dublinski sporazum določa, da je za begunca pristojna tista država, do katero je oseba naj pristopila in je tam vložila prošnjo za azil. In zaradi tega se mnogi posilci azila trudijo izogniti prijavi v prvi državi, v katero stopijo in želijo zaprositi za azil v kateri od bogatejših držav. To je pripeljalo do tega, da so dejansko res ti begunci, ki prihajajo čez stare območja, tukaj bi zdaj zelo priželjena predstavka plastično, se trudijo biti nevidni. Se trudijo biti nevidni in ne želijo dati pokec. Se želijo izogniti temu, da bi bili registrirani v kateri od teh držav, dokler ne pridejo v katero odrastiti držav zahodne Evrope. In to je zdaj ta boličnost. Skratka, oni, ker se želijo temu izogniti, ker so nevidni, niso registrirani, zato so ob nekaterih terminologijah nezakoniti, neregularni in tako naprej. S tem, da je njihov osnovni motiv, da se izognejo temu, da bi jih katera od bogatejših držav, ko se tam želijo registrirati, vrnila v katero od teh držav, v kateri se tam želijo registrirati. To se pravi, to je eden od teh pojavov, ki se dogaja, da so ti ljudje nevidni in da se ne registrirajo v teh državah. Postopek določa, skupni evropski postopek določa tako, da ko se prosilec za azil registrira v kateri od evropskih držav, da se potem prek tega centralnega dokumentacijskega sistema preveri, da se mu vzamejo prstni odtisi, tudi spominja na eden od elementov te krivi obravnave in da se potem primerja, ali je že zaprosil za azil v kateri od evropskih držav in vsega na podlagi tega vrne v to državo. Če ta pristojni organ ugotovi in njegovo prošnjo posreduje tej pristojni državi. To je potem pravilni postopek dublinskega. Ta pravila določajo tudi posebno obravnavo ranljivih skupin, mladoletnikov, kjer je potrebno najprej upoštevati najboljši interes otroka. To je en sklop s pomenom, ki seveda v praksi zahteva poglobljeno razumevanje, individualno obravnavo in pri mladoletnikih upošteva tudi možnosti ponovne združitve z družino, vprašanja varnosti in osebne zaščite in tudi mnenje mladoletnika. Skratka, v tem kontekstu, ko govorimo o povračanju posilcev, katere vloge so prezavrnjene, je treba obravnavati po posebnem postopku pripadnika ranljive skupnosti, predvsem mladoletnikov. Najbolj je vprašljivo z vidika uresničevanja in spoštovanja človekovih pravic ravno ta postopek preverjanja, izpolnjevanja pogojev, kriterijev, ki jih mora izpolnjevati varna država, da bi lahko zavrnjenega prosilca vrnili v varno državo. V skladu s temi dublinskimi pravili mora biti varna država tista, v katerih življenja niso ogrožena, niso zagotovljeni pogoji za izpolnitev njihovih elementarnih potreb. To seveda zahteva individualno obravnavo vsakega prosilca, zahteva poznavanje dejansko razmer v tej državi in tukaj se dogaja v praksi, prihaja do največjih držav. Ravno v tem primeru, v
dogovora Evropske unije in Turčije. Tukaj se najbolj jasno pokaže ta budučnost pri uresničevanju osnovnega načela spoštovanja človekovih pravic. Kaj v tem dogovoru Evropske unije in Turčije je določeno, da bo Turčija sprejela begunce, sirske begunce iz Grčije, ter sprejela vse nujne ukrepe za preprečevanje neregularnih migracij iz Turčije v Unijo, tako bo morali kot pokoj. Po drugi strani pa je sporazum vsebuje zagotovila Turčiji o oživitvi pristopnih pogajanj Turčije in pospešitvi vizumske liberalizacije. Do leta je bil sklenjen v letu 2015. V letu 2016 pa so se voditelji in voditeljice Unije in Turčije dogovorili, da bodo vsi novi neregularni, tako tudi neregularni ali nezakoniti, nelegalni migranti na grških otokih bodo vrnjeni v Turčijo, če ne bodo zaprosili za azil ali če bodo njihove prošnje zavrnjene. Z vsakega Sirca, ki bo z grških otokov vrnjen v Turčijo, se bo v EU premestil v drugi Sirec. Sprejet je bil načrt, kvota, sprejemu v evropskih državah. In ta sporazum bo začel veljati 20. marca 2016. No, tukaj se zdaj dogaja, da je Evropska unija vložila velika sredstva v okviru skupnega humanitarnega načrta, 3 milijarde evrov za obravnavo skrbi in pomoč beguncem v Turčiji. Sirski begunci v Turčiji naj bi v skladu s temi sredstvi dobili možnosti za izobraževanje, zaposlovanje, vprašanje, izboljšanje življenjskih pogojev. Zlasti nedavna organizacija opozarja, da sirski begunci v Turčiji, da so v težkem položaju, recimo delajo, ne dobijo plačila, vendar so tiho krvisti, nasprotno na primer Turčija, kot ni v Siriji. Da smo zdaj, da sem tista osnovna načela, obračena v varne države določa, da tam njihovo življenje ne bi bilo ogroženo, vendar pa statistika pokazuje, da jih vračajo nekaj na to, da se čutijo Sirci v Turčiji ogroženi, zato se tudi ne upotirajo v tem pogoju oziroma izkoriščanju, kada ne dobijo plačila za svoje delo v drugih državah. Države članice Evropske unije so se junija 2018 dogovorile o tem, da bodo zagotovile financiranje dodatnih 3 milijard evrov. In, kot sem že omenila, zlasti nedavne organizacije so postavile to vprašanje o položaju sirskih beguncev v Turčiji. In nadaljnje obravnavo oseb, katerih prošnje za azil so bile zavrnjene, ker jih je Turčija ne glede na vojne razmere v Siriji vračala brez individualne obravnave, brez presoje o tem, ali je to varna država vračala v Sirijo. In direktor Amnesty International je recimo dejal tako, citiram, v svoji želji, da zaprejo meje, so evropski voditelji ignorirali preprosto dejstvo, da Turčija ni varna država za ljudi iz Sirije in da je manj varna iz dneva v dan. To v Evropi momentalno ni, ampak to veliko. Zaradi tega, ker je bila prioriteta zaustaviti val beguncev, ki naj bi prišli v Evropo. In zato jih je tudi in v nekaterih poročilih Evropske unije lahko preberemo, da je to tudi velik uspeh, da so zajezili prihod beguncev v Evropo. To je zdaj na kratko nekaj besed o tem,
pomembno razmisliti, na kakšen način se uresničuje, kaj je prioriteta, ali je prioriteta varnost, ali je prioriteta uresničevanje človekovih pravic, ali je prioriteta zagotavljanje političnega zatočišča tistim osebam, ki so zaradi vojnih razmer prisiljene oditi iz držav, v kateri živijo. Po drugi strani pa so bile v evropskih državah sprejeti številni programi za lažjo integracijo prosilcev v Brazil, zlasti strokovna in poklicno izobraženih in usposobljenih beguncev. To je tudi Neža že omenila. Tukaj prihaja do tega paradoksa, da se pričakuje od begunca, da je izobražen, usposobljen, da bo lahko nekaj tej skupnosti dal. To je pač en postulat. In v odgovoru na migrantski val v letu 2015 je v okviru begunske politike kanclerke Angele Merkel Nemčija sprejela več kot 1 milijon migrantov in jim je zagotovila nadaljnje strokovno izobraževanje, poklicno izobraževanje, vendar in na ta način zagotavljala pogoje za integracijo. Tudi v drugih evropskih državah je potekajo številni projekti za integracijo beguncev, tudi v Sloveniji. Mislim, da je kot na zagovedati imen strategijo na področju migracij. Tudi samo poznamo nekaj projektov, kjer je izredno sodelovanje tudi z nevladnim sektorjem in kjer so postavljene tudi zahteve za usposabljanje tistih, ki delajo z migranti v celotnem javnem sektorju in mislim, da je tukaj na tem področju Slovenija tudi spoštovanje etičnega kodeksa za vse tiste, ki delujejo z migranti. Mislim, da s tem je na pravi poti, da izpolnjujejo vse te mednarodne obveznosti, o katerih smo govorili. No, zdaj pa, če se vrnem na Nemčijo, Nemčija je omogočila pogoje za integracijo usposobljenih in strokovnih beguncev, ki so zaprosili za azil. Kaj pa zdaj za tiste, ki pa ni prosilce, ki niso dobili azil? To je spremenila vrsta postranskih pogovorov za vračanje z takšnimi pravili. V letu 18 je spremenila pogovor z Grčijo, predtem pa je spremenila pogovor z Španijo in z drugimi državami. Skratka, če govorimo zelo z enostavnimi besedami, med beguncem je prišlo do selekcije, tisti, ki so primerni za integracijo, ki so strokovno usposobljeni, v katere se še naprej vlaga, da se bodo integrirali v družbo in za tisto skupino, ki ne dobi, niso dobili političnega azila in to je tudi trend tudi v drugih zahodnih državah, da v zadnjem času se zmanjšuje odstotek o tistih prošenj, katerim je ugodeno v azil. Za tiste pa je Nemčija sklenila postranske dogovore o vračanju. Danje Nemčija zaprosila, Danje Nemčija zaprosila za azil več kot 160. Tretjina od njih ga je dobila in vlada je sprejela več zakonov za lažje vračanje tistih, ki ga niso dobili. Tako da so v letu 2018 države vrnili 26.000 zavrnjenih migrantov, po podatkih notranjega ministrstva pa je bilo konec lanskega leta v Nemčiji še vedno okoli 336.000 ljudi, ki nimajo pravice do zatočišča. Skratka, ta skupina nevidnih, ki se ne želijo registrirati tudi v katerih od držav, v katere Evropske unije, v katero so vstopili, ali ta skupina, katerih prošnje so bile zavrnjene, v katerih zdaj govorim v Nemčiji, to je skupina nevidnih beguncev, nevidnih migrantov, kot sem že omenila na začetku, ki jih Agamben poimenuje kot homo sacer, brez identitete, brez statusa, brez pravic. In to je tisto vprašanje, s katerim bi se
se morajo soočati vsi, ki se ukvarjamo z varstvom človekovih pravic. Na koncu sem želela še omeniti, da je ta globalni dogovor o varnih, urejenih in zakonitih migracijah na podlagi vrednot Evropske unije postavilo vprašanje migracije in azila v mednarodni okvir in želim, da bi spodbudil sodelovanje, solidarnost med državami. In po mojem mnenju je to tisti okvir, v katerem lahko najdemo sistemsko rešitev za reševanje teh odprtih, verečih vprašanj vračanja oseb, prosilcev, ki niso dobili mednarodne zaščite in za možnosti poiskati varstvo za te nevidne begunce, ki so brezpravni in živijo v državah Evropske unije, ki se zauzema za varstvo človekovih pravic vseh. Hvala.